Živi naj si narodi, ki krepene dočaka dan, da kode sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan, da roja groz bo vsak, ne vrakle sosed bo meja, da roja groz bo vsak, ne vrakle sosed bo, ne vrakle sosed bo meja. Lep pozdrav vsem prisotnim na današnji proslavi. Seveda posebej pozdrav sosednjemu pevskemu zboru Trnovo in prosim, da jih pozdravite lepo. Tudi njihovega predstavnika, ki je zamudo enega in drugega, vseeno je tudi v enem predsednik območne organizacije Društva upokojencev, no in podpredsednik Društva Trnovo. In seveda en iskreni lep pozdrav našemu pevskemu zboru Golovci. Mi se že več ali manj poznamo in komaj čakamo vsakega njihovega nastopa in se jim zahvaljujemo tudi za naprej. Želim, da ta proslava poteka tako, kot je dnevu pomembno. Saj veste, da po celi Sloveniji smo proslavljali Prešernov dan, glavna proslava v Ljubljani. No in to zaključek tega, lahko rečem, je pa v našem društvu in že običajno z kakšnodnevno zakasnitvijo. Ne morem mimo tega, da samo eno pesem, ki je meni najljubša, Prešernova, on je rekel, ni mojih lepših polovica kmalu, v mladosti leta kmalu so minule. Samo upam, da me ne bo zameril, ker bi pa tako rekel, ni naših lepših polovica kmalu. V mladosti leta skoraj so minule. Rodile veste meni cvetja malo, a toga rožce so se koje usule. Hvala lepa in lepo poslušanje. Prešernov dan, 8. februar, je dan obletnice Prešernove smrti in osrednji slovenski kulturni praznik, ki se kot državni praznik in dela prost dan praznuje od leta 1945. Po sklepu osvobodilnega gibanja pa so ga obeleževali s proslavami na Prešernov dan že praktično od leta 1941 dalje. Težko je kaj novega povedati o Francetu Prešernu, kar še nismo slišali v šoli in pozneje. Njegova poezija nas poučuje, če samo omenim epsko pesnitev Krst pri Savici, nas navdihuje, nanjo smo upravičeno ponosni. Mogoče le nekaj zanimivosti o njem, ki jih redkeje zasledimo. Prešernov rod je med najstarejšimi zgodovinsko ugotovljenimi kmečkimi rodovi na Gorenjskem. Kot otrok je bil France Prešeren izjemno bister, zelo hitro se je naučil pisati in brati, v šoli pa so ga zapisali tudi v zlato knjigo učencev. Pri znancih je veljal za prijaznega, skromnega, tihega in redkobesednega človeka. Bil je zelo radodaren do revežev in otrok, rekli so mu doktor Fig, čeprav je pogosto sam bil brez denarja. Prešeren je napisal tudi veliko erotičnih pesmi, ki pa jih danes ne poznamo, saj jih ne uvrščamo v visoko kulturo. Po Prešernu se imenuje prva slovenska vrtnica, ki jo je vzgojil akademik dr. Matjaž Kmecl. Vrtnica je rožnate barve z belimi in rjavimi odtenki. Verjetno le malo kdo ve,
da je edini spomenik Franceta Prešerna v tujini v središču Moskve in da je v Moldaviji edini muzej sonetov na svetu, ki se imenuje Muzej sonetov France Prešeren. To je pač slovanska duša. Naš kulturni program bomo začeli ljubitelji ljudskega petja Golovec s Prešernom. Spodobi se, da je prva na vrsti ena njegovih najbolj znanih in največkrat interpretiranih pesmi O vrba. Ob spremljavi kitare jo bo zapel Srečo. Pod oknom je tudi zelo znana Prešernova pesem, govori pa o hrepenenju po ljubljenem dekletu. Prešeren se je veselil skorajšnje izgradnje tako imenovane južne železnice od Dunaja do Trsta. Vendar uradne otvoritve proge Celje-Ljubljana 18.9.1848 ni dočakal. Pesem Od železne ceste govori o tem, ki jo bomo tudi interpretirala midva z Markom. O vrba, srečna, draga vas, domača, kjer hiša mojega stoji, očeta, da pokaže me iz tvojega sveta, speljala ne bila golfiva kača. Ne videl bi, kako se v strup prebrača, vse, kar srce si sladkega obeta. Mi ne bila bi vera vse vzeta, ne bil viharjev notranjih igrača. Zvesto srce in delovno ročico za dobro, ki je
se železna cesta, nje se ljubca veseli. Iz Ljubljane v druga mesta, kakor ptiček poletim. Ak je blizu tista cesta, moraš zet me, ljubček moj, da pogledat tuja mesta, odpeljala se s teboj. Sam se po železni cesti, vozil bom od nas do nas. Drugo ljubco v vsakem mesti, imel bom za kratek čas. Ceste tebi ne zapiram, ne na Dunaj gradec trst, ti pa mene pusti zbiram, pet pa boljših na vsak prst. Dve kranice ste košate, so prijazne Štajerke, ter z dekletama bogate, Dunaj zav oblečene. Smo poštene me kraljice, vsak sleparček ni za nas, me pa hočemo biti ženice, ljubce ne za kratek čas. Te si pa želte možičke, ki ne stopijo z dojnice, zmerom prižene osličke, dolgočasne revčeke. Tebe slapah krotkim pticam vleče buzal kljuvski kos, veter dal boš 20-ticam, 30 kljav nazaj boš bos. Jaz popeljem se tja v Brno, snubit ljubnje krščene. Bom priženil z ženo črno, penezov na mirnike. Jaz pa iz domačih starcev si moža zvolila bom, imel bom kompeska narcev, mene varval bo in dom. Žene jaz ne bom zapiral, bal ne bom se za njo nič, nje obresti bom pobiral, živel brez skrbi, kakor ptič. Jaz pa hlače bom nosila, gospodar bom čez mošnjo, bom vabila na kosila, kogar meni bo ljubo. Stvari celi dan bo hodil, vso noč kašljal, stari mož. Bo te še iz hiše spodil, ak mu stregla prav ne boš. Judnja je ko satan zvita, kadar boš z njo zavozlan, privoščila skoporita, komaj ti bo sok neslan. Torej bodi meni zvesta, sej te ljubim le samo. Kje je še železna cesta, bojni v zakon delo tu. Tebi jaz ne bom nezvesta, ljubček, ti si ptiček zrel, ko železna pride cesta, vari da ne boš mi všel. Ko ni peljal te ženico, bom na Dunaj v gradec v Trst, zvesto kazati jim kranico, ak ne bo na poti krst. Ak kaj tazga se napravi, boš počakal, ljubček moj, Vselej boš najmanj zapravi, ak ženico ima s seboj. Imam malo dela več danes. Zdaj se bo kulturnemu prazniku poklonila tudi literarna sekcija Društva upokojencev Krim Rudnik. In sicer bosta gospa Jožica Šubic in Senčič Drago povedala nekaj pesmi.
ostaj moški, izvoli. Kakor želiš. Sam da očala zamena. To je profesor Modrinjak, ki jih je imel 5. Enega za bliz, ene za daleč, enega za srednje, ene pa zato, da je drugih 5 iskal. A ne poznate profesorja Modrinjaka? A ne? Torej, spoštovani, pozdravljeni. Kadar se spominjamo Prešerna, vedno pomislimo tudi na njegove ljubezni. Imel je rad umetnost, spoštoval slovensko besedo, ljubil naravo in domovino, prijateljeval je z umetniki in častnimi z ljudmi, imel rad otroke in pravzaprav na vse načine iskal ljubezen. Ženskami je zaradi svoje umetniške narave, odnosa in načina življenja, no, ni imel ravno sreče v ljubezni. Zaupam vam pa lahko, da sem jo jaz pa imela. Imam čudovitega moža, tamle me slika in me prijazno gleda. Smo za taborniški zakon, namreč to moram pa še povedati. Z njim se ves čas skupnega življenja zelo dobro razumeva, spoštujeva in imeva rada. Upam, da tako misli tudi on, ker bom prebrala pesem, v kateri sem opisala, kako jaz čutim kot žena, ki piše pesmi. Naslov je seveda Sva. Kadar svet se razdeli le na jaz in le na ti, kadar ljubljeno srce na dve polovici gre, sonce vzide za oba, v dan zasijeva mi dva. Kadar solza zagreni isto žalost na oči, kadar govor brez besed riše nama isto sled, sva odmeva, isti krik zdrami za življenje sklik. Ko križišče venomer pot združuje v isto smer, ko se spletata dlani, jočeta kot druge dni, ko za naju isti cvet v čaši zbira sladki med, takrat sanjam za oba in so sanje del sveta, je to pesem za oba, spev enakega neba. Čas sameva, ko te ni, sreča sva le jaz in ti. Takrat je utrip za dva, bitje istega srca. Bobja, a še eno preberem, ali bo vmes drago? Še eno, dobro, vedo. Pesnik Prešeren je imel rad domovino, ki takrat sploh še ni bila formirana kot sedanja Slovenija. Bila je zatirana in izkoriščena kot del Avstro-Ogrske. Mnogi Slovenci so živeli še v obrobnih državah. Prešeren je že takrat sanjal o združeni Sloveniji. Še dolgo po njem pa so to bile samo sanje. Imam radost, veselje, ponos in čast, da sem generacija, ki je doživela uresničitev sanj mnogih rodov. Samostojno Slovenijo smo si kot našo državo želeli, se odcepili od prejšnjega sveta, jo razglasili, se osamosvojili, si jo celo priborili, jo okrasili z novim grbom in zastavo, tudi ustavo in ureditvijo. Ampak po tolikih letih se je vse malo spremenilo in po moje tudi malce spridilo. Tudi Prešeren je kritiziral takratno državo. Morda mi ne bo zameril on in mi ne boste zamerili niti vi, današnji poslušalci, če tako kot naš veliki pesnik malo pokritiziram še jaz in to v verzih. Med pesniki taki pesmi rečemo ožiranka.
Državna zmešnjava, puntarska ožiranka. Tale naša je država ena velika zmešnjava. Kup tatov nam gospodari, narod revno životari. Grešniki so partizani, izdajalci spoštovani. So proslave maškerade, upokojencem se krade. Strankolizni časopisi pišejo samo o krizi. Vse zapufane so banke vzele narodu prihranke. Jahte, avte in palače eni kupijo iz plače. Lumparija se spoštuje, a poštenost se kaznuje. Cerkev čistost oznanjuje, sama skrito ne čistuje. Se brez dela dolgočasi, mladež v mestu in na vasi. Stari delajo še zanje, penzija so le še sanje. Njive bodo pozidali, kam pa bomo kaj sejali? Je strupena zelenjava, mlečni strup na molze krava. Pica narodna je hrana, kaša ne, ampak banana. Kruto žalostna zmešnjava, le politike zabava. Spet bo treba v punt stopiti, desetino priboriti. Vile, grable, šmajserice naj popravijo krivice. Morda priborimo zase kakšne lepše, boljše čase. A ne? Jaz bom pa povedal na kratko o Prešernu. To se sliši zelo prozaično, gre pa za pesem. Poslušajte. O, vrba, srečna, draga las domača, tam zibka tekla našega Franceta. Že kot fantiček bil je bistre glave in znal je več, kot zgolj pasti krave. Vsa šola mu bila je kot igrača, na Račni, v Ribnici in tu v Ljubljani. Je mati mislila, da bo za farja, pa šel na Dunaj študirati pravo. Postal je žični dohtar, kot se šika, obenem mož svobodnega duha je v sebi nosil srce pesnika. Učeni Čop spoznal njegov talent je, spodbujal ga za pot edino pravo. Tako začel je pisati sonete, gazele, epigrame, epe, glose, tercine, stance, ode in romance. Pri Kranjski Čbelici poet bil glavni, nihče tedaj enakmu, ne pozneje. O, mnogo pesmi vsi tako poznamo. Naštajmo nekatere, saj jih veste. Življenje ječa, hčere svet, pod oknom, zgubljena vera, od železne ceste, kar je beži, sovdaška, kam, dekletom, Turjaška Rozamunda, Ribič, Glosa, Povodni mož, v spomin Matije Čopa, Slovom mladosti, Leonora Vrba, Memento Mori, pevcu, Šmarna gora. Trpi zaljubljeno Primorcovo Julijo, sonetni veneci napiše v slavo. Krst pri Savici, kdo ga ne poznaše, ta je po Črtomiru, Bogomili, potem zdravljico našo, vsem slovečo. A sreče ni imel v življenju prave, nazadnje v Kranju advokat postane. Za revne se bori, pravico išče, denarja nimo mar, rad pije vince, bolan, nesrečen, sam umre prezgodaj. Minilo 100 in dosti let, že več je, spomin njegov častili bomo vedno. V kozarče vince si sedaj nalimo, po pameti se ve, na eksi spimo, potem Prešerne volje vsi bodimo. Hvala. Za to priložnost smo povabili medse,
Mešani pevski zbor Društva upokojencev Trnovo, ki ga toplo pozdravljamo. Predstavili se bodo s pesmimi Pevice, Slovensko dekle in Majolka. Izvolite, Trnovčani. Mati zakliče, pridne dekliče, hitro vstanite, dan se budi. Srajce, rokavce, rute in peče, prte poberte, prase mudi. Prte poberte, prase mudi. Že to končale, luk ste izprale, le na pelišče nesite prah. Ptičke vesele vam bojo pele, ribice hočjo vas pozdravljat. Ribice hočjo vas pozdravljat. Dobro ožmite in nos plahnite, umazano pusti, blogli grdo. Sonce sušilo, nam bo perilo, bilo ko sneg se, bliščalo bo. Bilo ko sneg se, bliščalo bo. Venček na glavi se, bliska iz kitice, rožic zeleni, slovensko dekle. Livija vrtnica, mila tišmarnica, ličec se krasi, slovensko dekle. Svetla ko svit neba, plamena utrinjata, tvoji
slovensko dekle, žlahtna bo trpica, mila ko ljubica, sonce dekletje, slovensko dekle, dokler slovenski rod biva po zemlji hod, bode slovelo slovensko dekle, dokler slovenski rod biva po zemlji hod, bode slovelo slovensko dekle. Majolka, bod pozdravljena, na mizo si postavljena. Majolka, majolka, majolčica, majolka, majolka, majolčica. Od zunaj lepo pisana, od znotraj z vincem šlihana. Majolka, majolka, majolčica, majolka, majolka, majolčica. Le primi jo za roče, naj teče dokler hoče. Majolka, majolka, majolčica, majolka, majolka, majolčica. Majolka, kaj si strila, da si nas napojila. Majolka, majolka, majolčica, majolka, majolka, majolčica. Če Boga spet veseli, še večkrat bomo peli. Majolka, majolka, majolčica, majolka, majolka, majolčica. Hvala Trnovčanom. Nobenega dvoma ni, da Prešernov pesniški opus spada v tako imenovano visoko kulturo, ki jo pogosto enačimo z umetnostjo. Splošni vtis je, da je v tej visoki kulturi ob kulturnem prazniku namenjeno največ pozornosti. A ne smemo prezreti tudi tako imenovane ljubiteljske kulture, ki jo predstavljamo, na primer, vsi danes tukaj nastopajoči. Ta kultura je za razliko od tiste ta visoke, množična, je raznolika in je bila skozi stoletja med pomembnimi gradniki identitete slovenskega naroda.
Saj za našo generacijo pa žal tudi velja, da ljubitelji ali z drugo besedo amaterji funkcioniramo v glavnem po načelu znajdi se sam. Ljubitelji ljudskega petja Golovec delujemo kot poustvarjalci, kot naprimer danes z interpretacijo Prešerna, kot pevci ljudskih pesmi pa smo poleg tega tudi prenašalci slovenske kulturne dediščine iz preteklega časa v sedanji čas. Kakorkoli že, takšna ali drugačna, naj živi kultura. Kultura je za nas ljudi kot kisik, brez njega pa ne moremo živeti. Ljubitelji ljudskega petja Golovec bomo zdaj zapeli eno ljudsko pesem Dobro jutro, ljubca moja, potem pa še pesem Stari zvonar, ki so jo člani ansambla Okrogli muzikanti posvetili dolgoletnemu zvonarju v cerkvi svetega Mihaela nad Laškim. Mi pa smo jo malo poustvarili, to se pravi, prilagodili naši zasedbi. Se opravičujem, tehnične težave. Tri, štiri. Dobro jutro, ljubca moja, a skaj dobro spančkala, a skaj spančkala, a skaj sanjala, a skaj mislila nami.
Bomo čakali. No. Spet jutro se zbudi, nedelja je, in spet lepo zvoni iz cerkvice, je glas zvonov ubran, a jaz sem sam. Ne morem priti več na grič do nje, a bil je čas nedelj in praznikov, ko vabil razigran je klet zvonov. Zvoniku sem sedel, svoj zvon imel, kot pesem glas njegov je zazvenel. Drugih rokah zdaj poje zvon, jaz ga božal nič več ne bom. Pritrkaval bi srčno rad, za vse vas še enkrat. A bil je čas nedelj in praznikov, ko vabil razigran je klet zvonov. Zvoniku sem sedel, svoj zvon imel, kot pesem glas njegov je zazvenel. Drugih rokah zdaj poje zvon, jaz ga božal nič več ne bom. Pritrkaval bi srčno rad, za vse vas še enkrat. Pritrkaval bi srčno rad, za vse vas še enkrat. Naš kulturni program smo tako rekoč izčrpali. Upamo, da vam je bil všeč, bodite prizanesljivi, kajti, saj veste, mi smo amaterji. Zdaj pa povabim spet naše kolege pevce iz Trnovega, da bomo skupaj eno zapeli, vi boste pa pomagali. Za konec bomo zapeli eno tako ljušno, tako, ki jo vsi znamo, pa kar paše zdaj v ta čas. Nocoj je ena luštna noč. Pa prosim, zapojte z dušo in srcem
Ni važno, kaj kdo zna, ima posluh ali ne. Tukaj imamo vsi posluh. In vsi znamo. Vsi smo amaterji. Tako, vsi smo amaterji, menoj vred. Harmonika bo pa pomagala, prav. No, tako.